Lepo pozdravljeni. V prispevku vam bom najprej podrobneje predstavila nekaj nacionalnih podatkov za leto 2019-2020. V nadaljevanju pa se bom posvetila predstavitvi 3 nalog, ki jih na Andragoškem centru Slovenije izvajamo in ki so povezane s ciljno skupino priseljencev. Kaj kažejo podatki za leto 2019-2020? V letu 2019 se je v Slovenijo priselilo 31.319 prebivalcev. Iz Slovenije se je v letu 2019 odselilo 15.106 prebivalcev, kar je več kot v letu 2018, ko smo imeli 28.455 priseljenih prebivalcev in 13.527 odseljenih prebivalcev. Najpogostejši namen priselitve je bila zaposlitev. To je bilo značilno za kar 68% priseljencev. Veliko se jih je priselilo tudi z namenom, da se pridružijo svojim družinskim članom. To je bilo značilno za kar 25% priseljencev. Drugi razlogi, kot so na primer šolanje, študij, so bili redkejši. Od ljudi, ki so se v letu 2019 priselili v Slovenijo, jih je kar 78,5% prišlo iz držav z območja nekdanje Jugoslavije. Iz grafa vidimo, da je največ priseljencev prišlo iz Bosne in Hercegovine, in sicer kar 14.005. Iz drugih evropskih držav skupaj je prišlo 5.374 priseljencev, iz Srbije 3.998 in iz Kosova 3.491 priseljencev. Temu sledijo priseljenci iz Severne Makedonije, neevropskih držav in pa iz Hrvaške. Trend priseljevanja tujih državljanov v Slovenijo je bil v letu 2019 izrazito pozitiven. Kako pa bo v prihodnje? Kako bo pandemija covida vplivala na sam trend priseljevanja, bomo videli v naslednjem obdobju, ko bodo na voljo kompletni podatki tako za leto 2020 kot tudi za leto 2021. Kot podpisnica Ženevske konvencije in članica Evropske unije tudi Slovenija nudi mednarodno zaščito prebivalcem, posameznikom, ki te zaščite v svoji izvorni državi niso deležni. Kot vidimo, je bilo vloženih vlog za mednarodno zaščito v Sloveniji v letu 2019 3.821, v letu 2020 pa 3.276. Priznan status mednarodne zaščite tako v letu 2019 kot tudi v letu 2020 je pridobilo komaj 85 posameznikov. Iz tabele je razvidno tudi, da je bil postopek ustavljen pri precejšnjem številu posameznikov tako v letu 2019 kot tudi v letu 2020. V letu 2019 pri nekaj več kot 3200 posameznikih, v letu 2020 pa nekaj več kot pri 2600 posameznikih. Če pogledamo, kakšna je izobrazbena struktura priseljenih prebivalcev, starih 15 ali več let po izobrazbi, vidimo, da prevladujejo tisti, ki imajo srednješolsko izobrazbo, teh je bilo kar 17.270. Sledijo jim tisti z osnovnošolsko izobrazbo ali manj, se pravi, da so končali samo nekaj razredov osnovne šole, najmanj pa je tistih, ki imajo končano višješolsko ali visokošolsko izobrazbo ali celo več. Različni programi, področja, dejavnosti, izobraževanja odraslih Andragoškega centra Slovenije, ki zadevajo izobraževanje, svetovanje, razvoj in raziskovanje, pa tudi promocijo, so na nek način povezani s priseljenci. Priseljenci so namreč ena od ciljnih skupin, pogosto tudi tistih ranljivih,
ki se vključujejo v različne programe, področja in dejavnosti, za katere na Andragoškem centru Slovenije na nacionalni ravni skrbimo, razvijamo, jih izvajamo in zanje tudi različnim inštitucijam in drugi strokovni javnosti nudimo ustrezno strokovno, razvojno, promocijsko, svetovalno pa tudi izobraževalno podporo in pomoč. V nadaljevanju vam bom podrobneje predstavila nalogo Jezik na delovnem mestu, program usposabljanja, ki ga na Andragoškem centru Slovenije izvajamo za učitelje, učiteljice, ki v praksi izvajajo program začetne integracije priseljencev, ki se s skrajšanim imenom imenuje program ZIP. V zadnjem delu pa še program usposabljanja za učitelje, učiteljice, ki ga prav tako izvajamo na Andragoškem centru Slovenije in ki je namenjen učenju, poučevanju, opismenjevanja priseljencev. Nalogo Jezik na delovnem mestu izvajamo vse od leta 2018 naprej v sodelovanju s sodelavci iz Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik in v sodelovanju z Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport. Pod okriljem Evropskega centra za moderne jezike se je zaključil projekt Jezik pri delu, orodja za poklicni razvoj in v okviru tega projekta je nastala brošura, vodič, ki je pred vami. To brošuro, ta vodič z naslovom Jezik pri delu, hitri vodič, smo sodelavci Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik prevedli tudi v slovenski jezik. Na voljo vam je na navedeni spletni povezavi, kjer si lahko preberete tudi več o samih projektnih aktivnostih. V letu 2020 smo z Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport in Centrom za slovenščino kot drugi in tuji jezik pilotno pripravili verzijo anketnega vprašalnika, v okviru katerega smo ugotavljali, kakšno je stanje, kakšne so potrebe na terenu pri razvoju področja učenja jezika odraslih priseljencev za potrebe opravljanja dela v podjetju, v organizaciji, kjer ti poklicno delujejo. Ta anketni vprašalnik smo tudi pilotno preizkusili v 2 slovenskih podjetjih, v letu 2021 pa načrtujemo, da bomo z nalogo nadaljevali. Naš cilj je, da bi radi razvili smernice za pripravo izobraževalnega programa, ki bo seveda v podporo in pomoč k razvoju tega področja. Na Andragoškem centru Slovenije izvajamo tudi 24-urno usposabljanje za učitelje, učiteljice, ki v praksi izvajajo program ZIP za priseljence. To izvajamo že vse od leta 2012 naprej, sicer smo se za pilotno izvedbo usposabljanja srečali že v letu 2010, 2011, sočasno pa v tem obdobju izvajamo tudi svetovanje različnim ustanovam, tudi drugi strokovni javnosti v zvezi z usposabljanjem in izvedbo tega programa v praksi. Naj povem, da je program tako usposabljanja za učitelje kot program ZIP za priseljence nastal na pobudo Ministrstva za notranje zadeve in Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Razvit je bil na Andragoškem centru Slovenije v sodelovanju z nekaterimi drugimi zunanjimi strokovnjaki, sodelavci z Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik in iz Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Temeljno usposabljanje za učitelje, učiteljice je zasnovano iz več različnih tematskih področij, kot je priprava in izvedba učnih vsebin iz priročnika ZIP, pridobitev temeljnih znanj o programu ZIP, vsebinah in metodah dela z odraslimi priseljenci, omrežje ustanov, izkušnje priseljenca, izvajalske izobraževalne organizacije, učitelja, učiteljice v programu ZIP, pravni položaj in pravice priseljencev, učenje tujega jezika, osebni izobraževalni načrt,
medkulturne, socialne in izobraževalne kompetence. Program ZIP za priseljence traja lahko v obsegu 180 ur, lahko pa tudi v obsegu 60 plus 120 ur, kar je seveda odvisno od tega, koliko časa posameznik že prebiva v Sloveniji oziroma katero vrsto dovoljenja za prebivanje ima. Pri upravni enoti, kjer ima posameznik, se pravi priseljenec, prijavljeno bodisi stalno, bodisi začasno prebivališče, vloži zahtevek za izdajo potrdila o izpolnjevanju pogojev za vpis v tečaj ZIP. Tečaj ZIP je namenjen tako začetni integraciji priseljenca in njegovemu lažjemu vključevanju v družbo in lokalnemu okolju, kot tudi hkratnemu učenju slovenskega jezika. Program temeljnega usposabljanja za učitelje, učiteljice programa ZIP financira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, program ZIP za priseljence pa Ministrstvo za notranje zadeve in Evropski sklad za migracije, azil in vključevanje. Od leta 2012 do leta 2020 smo usposobili že kar 291 učiteljev, učiteljic, ki v praksi izvajajo program ZIP za priseljence. Ena od posebnosti pri izvedbi tega programa je tudi ta, da se v sam učni proces lahko vključujejo tudi mediatorji, mediatorke. Vloga mediatorjev, mediatork pri učnem procesu je ta, da so v pomoč učitelju ZIP-a. Zanje se predpostavlja, da dobro poznajo jezik in kulturo ciljne skupine priseljencev, preden pa pristopijo in se vključijo v učno skupino, pa morajo pri nas opraviti usposabljanje in sicer v enakem obsegu, kot to velja za učitelje, učiteljice. Tečajniki ZIP-a so upravičeni tudi do prvega brezplačnega opravljanja preizkusa znanja iz slovenskega jezika iz osnovne sporazumevalne ravni. Potrdilo za to pridobijo na upravni enoti, potem ko ji predložijo dokazilo, da so uspešno opravili tečaj ZIP. Iz grafa vidimo, da so tečajniki ZIP-a na izpitu nekoliko uspešnejši v primerjavi s tistimi, ki tega tečaja predtem, preden so pristopili k izpitu, niso obiskovali. To velja tudi za leta za nazaj, ne samo za leto 2019. Eden izmed pogojev k vpisu v program ZIP je tudi ta, da je posameznik, se pravi priseljenec, predhodno opismenjen oziroma opismenjen v latinici. Ukolikor posameznik ni opismenjen, ga izobraževalne organizacije napotijo v nek drug program učenja opismenjevanja v slovenščini. In na Andragoškem centru Slovenije izvajamo tudi usposabljanje za učitelje, učiteljice, ki v praksi izvajajo program opismenjevanja v slovenščini za odrasle govorce drugih jezikov z dodatkom za mladoletnike, prosilce za mednarodno zaščito. Skrajšano ime tega programa je program opismenjevanja. Tudi ta program usposabljanja za učitelje traja 24 pedagoških ur in je zaokrožen na vsebinska področja, ki predvsem zadevajo področje učenja in poučevanja opismenjevanja slovenščine za priseljence. Za konec pa si poglejmo izjavo ene od predavateljic, ki sodeluje v našem programu usposabljanja za učitelje, učiteljice, ki v praksi izvajajo program opismenjevanja za priseljence. Lepo pozdravljeni, sem Saša Vrbančič, ena od predavateljic v programu opismenjevanja odraslih. Poleg dolgoletnega dela na področju izobraževanja imam izkušnje tudi iz gospodarstva, zato lahko vse to koristno uporabim v programih za odrasle. Največ časa preživim v osnovni šoli za odrasle, za menoj pa so tudi številne izvedbe programov priprave oseb z mednarodno zaščito na slovenski trg dela.
Predvsem slednje mi omogoča širši vpogled v potrebe udeležencev, ki obiskujejo osnovno šolo za odrasle, program opismenjevanje. To je program od 1. do 4. razreda, ki traja 300 ur. Vanj se lahko vpišejo vsi, ki v svoji državi niso končali osnovne šole. Danes bi z vami rada delila predvsem svoje izkušnje z udeleženci v programu o tisti drugi, verjetno večini neznani vlogi učitelja, ki je drugačna od te, ki smo je vajeni v našem izobraževanju, ki ga vsi poznamo. Moji udeleženci večinoma prihajajo iz Bližnjega in Srednjega vzhoda in iz Afrike. In verjetno ne bo nič narobe, če bom uporabila za rdečo nit vseh besedo različno. Gre za različne kulture, različne družbene statuse, različne usode, različna izobrazba, različno razumevanje sveta, zavedanja svoje biti, različni motivi, cilji, želje, hrepenenja. Več je moških kot žensk. Tudi starostno so skupine zelo heterogene, saj je razpon od 16. pa vse do 50. leta starosti. Sedaj že 9. leto zapored je na začetku vsakega semestra pred mano svojevrsten izziv, kako vse našteto povezati in dati tako raznoliki skupini skozi učenje jezika in matematike prave vsebine za uspešno življenje in delo v naši sredini. Upoštevati moram tudi njihovo različno predznanje, inpute iz okolja, ki so jih bili deležni v svoji otroški oziroma mladinski dobi, sposobnost razumevanja in pomnjenja in nasploh različno predstavo o svetu kot takem. Če k vsemu naštetemu dodam še njihove prioritete, ki jih imajo, družina, majhni otroci, iskanje dela, kulturne navade, dojemanje časa, potem nisem samo v vlogi klasične učiteljice ali podajalke vsebin, ampak moram biti dobra poslušalka. Včasih se znajdem tudi v vlogi zaupnice in svetovalke v odnosih, saj so njihove zgodbe kar zahtevne, ali pa iskalke pravih ljudi za reševanje tovrstnih problemov. Sem tudi informatorka glede praktičnih vprašanj, kje je upravna enota, kaj rečem, če potrebujem to in to, kje in kako kupim urbano, kako najamem stanovanje, kako si poiščem delo, na koga se obrnem, če imam tak in tak problem, kako pokličem zdravnika, torej vse tisto, kar zadeva vsakdanje življenje. Kaj omogoča uspeh udeležencev? Z moje strani zagotovo upoštevanje in razumevanje vsega naštetega, prilagojena komunikacija, fleksibilnost, popolno sprejemanje in upoštevanje vseh teh razlik. Z njihove pa mora biti prisotna motivacija za učenje, vztrajnost, pripravljenost na drugačne življenjske in delovne pogoje in odprtost za spoznavanje drugačne kulture, kot je njihova. Najti uravnoteženost v vsem omenjenem se mi zdi na trenutke precejšen zalogaj, skoraj umetnost. Preveč bi bilo reči, da samo jaz poučujem. Verjetno bi bilo prav reči, da sem tudi jaz tista, ki se od njih uči in so oni moji učitelji. Moram pa reči, da vse to počnem z velikim veseljem.